No, jaz pripadam tisti generaciji mladih ljudi, ki smo bili stari 16, 18, 20 let, ko se je začela druga svetovna vojna. In to je že bila priložnost za to, da smo se opredelili. Ali soglašamo z zahodnimi zavezniki, ali pa se čutimo pripadnike sil osi, fašisti, nacionalsocialisti in tako dalje, Nemci. Toda ljudstvo se je uprlo množično, zelo množično v Beogradu, za Zagreb ne vem, ampak v Ljubljani so bile demonstracije, po mojem spominu, kar precej množične in med njimi sem bil tudi jaz, takrat 17 let star, ker smo rekli, tako kot so Beogradičani rekli, bolje rat nego pakt. In potem je ta pakt preprečil vojaški udar v Beogradu in ker je bilo za ta drugi del, ta socialni del našega boja bistvenega, je bilo to, da so tedanji politični voditelji šli na Vrhniko sprejet italijanske okupatorje, jim izreči dobrodošlico. Med njimi so bili tudi voditelji Slovenske katoliške cerkve in potem, kot je to znano, so priredili v Ljubljani zahvalno mašo. Zato je Osvobodilna fronta bila pravzaprav rezultanta vsega tega, o čemer se le pripovedujem. Ker je temu uporu, tem ogorčenju, ki nas je prevevalo, in občutku sramote in tako dalje, dalo organizacijo in dalo cilje. Že septembra leta 1941, neverjetna odločnost in neverjetna korajža. Mene je v Osvobodilno fronto že junija 1941 povezal dovolj poznani partizan Andrej Kumar. In mi smo se potem organizirali v skupinice in smo tiskali letake, trosili letake, pisali gesla, kjer je bil le prostor in možnost, rezali žice med artilerijsko kasarno in skladišči na Ljubljanskem polju. Tako da je, kot rečeno, bilo tega uporniškega duha v nas mladih ljudeh še in še in da bi delali še kaj več, če bi imeli orožje ali pa če bi starejši tovariši nas ne držali nazaj. Ne. Jaz sem med drugimi stvarmi tudi raznašal slovenskega poročevalca, ker sem se takrat učil violino, sem vzel violino iz škatle in dal slovenskega poročevalca v škatlo pa na bicikl in sem šel v Moste ali pa tule v Trnovo in razvažal slovenskega poročevalca. Kako smo mladi ljudje reagirali korajžno in prav na strani slovenskega naroda in njegove eksistence in se borili, kot pravi ena od partizanskih pesmi, za svobodo in za kruh. In to se mi zdi, da je lahko sporočilo tudi današnjim mladim ljudem, da boj za svobodo, ki obsega tudi vse človekove pravice, seveda jasno, in za kruh še zdaleč ni končan. In da bi bilo dobro,
še bi mlajše generacije v našem boju našle navdih za svoj današnji boj v novih, drugačnih pogojih. Slovenci, poslušajte, Slovenci, govori Osvobodilna fronta. Govori Osvobodilna fronta. Oddajamo na kratkih valovih.